Vinilka, gramofonska plošča, plata, plošča, singlica, LP-jka. Preprost, okrogel plastičen predmet z luknjo. Za nekatere mnogo več. Največ mi pomeni plošča od Boba Dylana, njegove najboljši hiti. Dobila sem jo od Vladota Kreslina. Gramofonske plošče, stare vinilne, kot smo jim rekli, ne, mi pomenijo pač moja prva ljubezen. Enkrat, ko sem kolegu posodil eno ploščo, mi je prinesel nazaj zdrsano, ne, in da sem potem rekel, zdaj naprej posojam dekle ali ženo ploščo, pa ne več. Ko vidite, da gre za neke vrste obsesijo, je to takrat, ko ugotovite, da vam počasi plošče tudi začenejo diktirati življenje. Kje boste stanovali, kam boste hodili na dopust in podobno. Kvalitetnejša kot reprodukcija, vinski zapis hitrejše reagira in se hitrej sprostiš. Gramofonske plošče so preživele vse te čase, tudi dobo digitalizacije, zaradi tega, ker je zvok iz gramofonske plošče še zmeraj najbolj kvaliteten. Analogen zvok je krivulja, digitalen zvok so pa stopničke. Ne, nikdar ni gladka. Lahko je še toliko zapisal, ne bo nikdar gladka krivulja. Vsak bend, ki nekaj da na svojo muziko, so spet začeli delati in prodajati gramofonske plošče. V vinilkah in njihovih uporabnikih se je sčasoma oblikovalo 7 mitov.